Poznate knjigo Negotove pesmi? Če ne, hitro v knjižnico Ponjo, ker vam obljubljam domišljijsko potovanje, zavito v svet humorja in odrešitve. Pesmi je napisala Barbara Gregorič-Gorenc, knjigo je ilustriral Damjan Stepančič, brala pa sta jo Rok in Ema. Ema, živjo, daj mi povej, a imaš rada poezijo? Ne, načeloma nisem preveč navdušena nad poezijo in sem bolj za prozo, ampak Negotove pesmi so mi bile pa všeč, zaradi tega, ker se je lahko poistovetiti z njimi. Katero pesem nam boš pa zdajle prebrala? Muha in dnevnica. Danes sem ponosen nase, imam se rad, zaupam vase. Muha enodnevnica mi reče, imej se vedno rad, čas teče. Poleg vsebine pa se v knjigi pojavijo tudi zanimive ilustracije. Kaj se ti zdi, da doprinesejo? Se mi zdi, da spodbudijo domišljijo, ampak so predvsem zanimiv dodatek, ker so tako napol abstraktne, pa napol resnične in lepo jih je gledati, pa pri mene so tudi za mlajše otroke. No, spretno je vsebino slikovno prikazal tudi ilustrator Damjan Stepančič, ki pa je sedaj tudi z nami. Damjan, lepo pozdravljen. Kaj si želel prikazati s tole ilustracijo naslovnice in pa tudi z ostalimi ilustracijami v knjigi? Ja, dober dan. Že sam naslov Negotove pesmi nam ponuja dvojno branje, kot gotove in na eni strani negotove pesmi. Meni se je to zdelo zelo intrigantno, namreč včasih se nam zdi, da so kakšne stvari gotove, pa se kasneje izkažejo za negotove in obratno. In ravno to dvojnost sem želel izpostaviti. Hkrati pa sem, če boste pozorno pogledali naslovnico, v očalih, kot odblesk v očalih narisal sonce in luno. Te dve nebesni telesi se mi zdi, da simbolizirata neko celoto, neko enotnost. Stvari gledamo celostno, neparcialno in da jih take jemljemo in da stvari, ki so kritične, niso tako kritične in obratno. Najlepša hvala, Damjan. Imaš morda tudi ti doma kakšno žival, v kateri se zatečeš, kot je res težko? Ja, imam mucka, ki mu je ime Jan. Sam se ne rad stiska. Dragi moji, tudi vi, če imate doma kakšno žival, se le pridite stisniti k njej, če vam bo težko. Če je pa nimate, si pa lahko zaprete oči in jo prikličete. In žival vam bo seveda svojimi super lastnostmi in močmi odnesla stran vse vaše skrbi. Juž, beseda je tvoja. Ja, super napotek, Rok. Je pa res, da je moja najljubša žival lenivec, tako da bo verjetno kar trajalo nekaj časa, da mi preskoči na pomoč. A? Morda pa bodo živali pomagale našim tekmovalcem. Tole vas sprašujem. Natančen premislek je bil potreben ob ilustracijah za knjigo Negotove pesmi. Kaj je poudarila Ema? A. Ilustracije so neprimerne za mlajše otroke. B. Ilustracije so dober dodatek k zgodbi. C. Ilustracije so abstraktne in simbolne. Ali D. Ilustracije se vedno pojavljajo v kontrastih. Ormož, vi ste odgovorili B. Ilustracije so dober dodatek zgodbi. Krško, vi pa C. Ilustracije so abstraktne in simbolne. Ja, Ema je povedala, da ilustracije kot zanimiv dodatek spodbudijo domišljijo. Pravilen je torej odgovor B.